Predstavitev tehničnega stanja vozila Škoda Fabia z letnikom izdelave 2020 ter za 78 tisoč preloženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec odlično ohranjen, zadaj levo vzmet ter vlažilnik odlično ohranjeno, prema zadaj nepoškodovana, prav tako zadaj desno vzmet ter vlažilnik odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo nepoškodovan, zaščita pod vozilom na levi strani odlično ohranjena, prav tako zaščita pod vozilom na desni strani nepoškodovana, zaščita pod motorjem je počena. Spredaj levo končnik, manšeta ter vzmetenje odlično ohranjeno, prav tako spredaj desno končnik, manšeta ter vzmetenje odlično ohranjeno. Sprednji odbijač nepoškodovan, odlično ohranjen. Sprednje levo platišče odlično ohranjeno, pneumatika letnik 2019 z 5 mm profila. Prag na levi strani nepoškodovan, odlično ohranjen. Zadnje levo platišče odlično ohranjeno, nepoškodovano, pneumatika letnik 2024 z 7 mm profila. Zadnji odbijač ima praske, počen odsevnik. Zadnje desno platišče odlično ohranjeno, pneumatika letnik 2024 z 7 mm profila. Prag na desni strani nepoškodovan, odlično ohranjen, sprednje desno platišče odlično ohranjeno, pneumatika letnik 2022 z 6 mm profila.